Že vrsto let pa ljubljansko, mariborsko in tudi primorsko študentsko organizacijo spremljajo očitki o nepreglednem poslovanju, negospodarni porabi denarja, odtujenosti študentom. Na Primorskem je pred dnevi, ko so potekale volitve predstavnikov v tamkajšnji študentski zbor, o tem smo poročali, prišlo tudi do incidenta. Več pa Jan Konečnik. A veš, kdo je predsednik študentske organizacije Univerze v Ljubljani? Ne. Ne, trenutno ne. Ne. Kaj pa, na študentske volitve si že šla kdaj? V prvem letniku, zelo se jih pa nisem udeleževala. Leta 2012 se je volitev v Ljubljanski študentski zbor udeležilo okoli 20% vseh študentov na univerzi. Julijskega referenduma, ko so študenti odločali, ali naj šel v Ljubljani v svojih prostorih na Kersnikovi ulici ustanovi hotel, se jih je udeležilo le 0,64%. Primorski študentje so svoje predstavnike volili pred nekaj dnevi. Glas je oddalo le 3% vseh volivcev. Jaz vseeno menim, da študentske organizacije niso tako zaprte kot zgledane od zven. Seveda je tudi tukaj problem pasivnost študentov. V vsakem primeru pa je pač si potrebno tudi priznati, da v preteklosti je prihajalo in mogoče ponekoč do zdaj prihaja do določenih afer. Ena takih afer je gotovo tudi incident ob robu volitev Primorski študentski zbor. Tam so študenta Gregorja Benka, ki je kandidiral za študentskega poslanca in želel prisostovati javnemu odpiranju volilne skrinice, preprosto pretepli. Smo študenti opozarjali na razne nepravilnosti. Volitve so se množično ponarejale oziroma se jih je vedno izpeljalo na tak način, da so mesta v študentskem zboru ponavadi vsaj v večini zasedali tisti, ki so prisegali praktično osebno, ne, direktorju študentske organizacije. Spraševali smo jih, zakaj ste prišli in so rekli, da so prišli kandidirati na ŠOUP. In ko jih vprašaš, za kateri organ niso niti vedeli. Ne. Pri tem ni odveč dodati, da bo nadzorna komisija študentske organizacije Slovenije Primorski študentski organizaciji zaradi nepravilnosti v računovodskih izkazih, prirejanja poslovnih bilanc in nepregledne porabe sredstev v višini 117 000 evrov oduzela 6% denarja iz koncesijskih dajatov. Manj denarja bodo zaradi upada koncesijskih dajatov tudi sicer dobile vse organizacije. Še leta 2011 so v Ljubljanski dobili 3,6 milijona evrov, na Štajerskem 2,8 in na Primorskem 800 000 evrov. Naslednje leto v prestolnici računajo na 2,4 milijona, Štajerci na 1,6 milijona evrov in Primorci na 0,5 milijona evrov. Povprečno okoli 30% manj. V nobenem primeru ne bomo ukinjali ali pa manjšali okvir projektov, ki so socialne narave. Nekaj bo pri delovanju študentskih organizacij torej potrebno spremeniti. Ljubljanski študentje so se tega že lotili, a se ne more povsem zediniti, kako. Naša gosta v studiju sta Klemen Balanč, minister za socialo in zdravstvo v študentski organizaciji Univerze v Ljubljani in Matej Prijatelj, predsednik sveta študentskega društva Iskra. Dobro večer obema. Torej, da smo nazorni, pogovarjamo se o organiziranosti študentske organizacije na Univerzi v Ljubljani. Oba se strinjata, da je reforma potrebna, ampak ne strinjata se, kako pa bi prišli do nje. Vi predstavljate, gospod Prijatelj, recimo temu skupino izzivalcev. Vaše društvo je zbralo dovolj podpisal za referendum o spremembi statuta tako imenovanega ŠOU-a, ki bo novembra. Zakaj torej referendum? No, razlogi ste zelo dobro opisali že v tistem prispevku prejle, ampak le bi rekel, da glaven razlog ni pasivno študentov, tako kot je predsednik študentske organizacije Slovenije to izrazil, ampak pasivizacija študentov strani trenutnih struktur, ne, torej trenutne organizacije. Torej, gre se za točno tako, kot je mlajša kolegica prej omenila, šla sem na volitve pred dvema letoma, ne v prvem letniku, ampak v bistvu sploh ne vem, za koga sem volila, ne, in kaj pol, ker od takrat naprej študenti ne slišijo ničesar od svojih predstavnikov. Ampak mislite, da bo referendum sploh uspešen, če so študenti vendarle pasivizirani, je enako pasivni? Študentje sami niso tako pasivni. Ko prideš do njih, in to delamo mi, to delam eksplicitno jaz, hodim po fakultetah in jih sprašujem, se z njimi pogovarjam, vidiš, da ne, da jih v bistvu te stvari zanimajo, ampak navajeni so na ta sistem, ki je strašljivo podoben v bistvu sistemu v državi, ne, da si ti enkrat na 4 leta v bistvu vprašan, ne, za svoje mnenje, potem pa bodi tiho od takrat naprej. Skratka, ne, to sploh ni res. Dejansko smo zbrali rekordno število podpisov v zgolj nekaj dneh, študente to zelo zanima in so se zelo kritično opredelili do teh stvari. Gospod Balanč, zahteve po spremembi statuta študentske skupine Iskra so dokaj radikalne, vendar tudi sami ste že nakazali strinjanje z nekaterimi reformami. V čem je problem tega referenduma za vas?
Referendum za nas sploh ni problem. Odločili smo se za drugačno pot, za katero so se odločili kolegi v opozicijski Iskri, in sicer za malo bolj demokratično pot, za malo bolj participativno pot. Se pravi, nismo obrali pristopa, pri katerem bodo študenti imeli na voljo na referendumu obkrožiti ali podpirajo status quo ali podpirajo nek drug nared predlog, ampak smo se odločili, da bomo čim širšo javnost, se pravi študentsko javnost, vključili v te spremembe. Zdaj, teorija real politike pravi, če ne želiš nič spremeniti, potem ustanovi kakšen odbor, kjer se pogovarjajo o spremembah. Zdaj, vi ste storili ravno to, namreč ustanovili odbor, ki naj bi se pogovarjal o spremembah. Kaj pričakujete od tega? Poleg tega, da smo ustanovili odbor, smo sprejeli tudi sklep, da mora ta odbor v roku 90 dni predložiti vse rešitve oziroma vse predloge, ki bomo potem tudi implementirali. Te predloge bomo zbirali tako na javnih tribunah, ki bodo organizirane po različnih fakultetah in bodo lahko vsi študenti sodelovali pri nekakšni reorganizaciji njihove organizacije. Ampak ali so recimo iskrene zahteve po spremembi statuta precej v nasprotju z vašimi predstavami, kako naj bi bila organizirana študentska organizacija Univerze v Ljubljani? Zagotovo se v določenih zadevah ne strinjamo. Mislim pa, da imamo vsi skupaj enak cilj, razlikujemo se predvsem v poti. Mi nočemo biti tisti, se pravi, nočemo biti nekaj posameznikov, ki bo 50 tisoč študentom povedalo, kakšno organizacijo bodo imeli, ampak želimo res od čim večjega števila študentov dobiti ideje, predloge, kakšno študentsko organizacijo pa si študentje sami želijo. Replika na to, ne, ker je le tako. Izvolite, smo v deželi replik. Tako, v deželi replik. Ja, pod prvo, 50 študentov diktiralo študentom, kaj si želijo, to niti slučajno ni res. Ne. Alternativen predlog, torej predlog skupine, določa 6 pripadnikov obstoječe garniture, ki bo potem izbralo oziroma preko neke komisije še 6 študentov in potem, čeprav razum, bojo te tisti, ki bojo odločili, kakšna bo sprememba, čeprav bo, naj bi potekale diskusije. Skratka, ta argument ne drži vode. Enostavno je bila naša reforma v sami konstrukciji veliko širše napisana. Obenem smo šli tudi do drugih ljudi, ki so tukaj udeleženi, ki so poznavalci in tudi pač širšo do raznih društev. Ne. Gospod Balanč, vaša replika. Da, proces se rahlo razlikuje, kot ga je razložil kolega. In sicer ustanovili smo delovno skupino, v kateri bodo 3 člani, ki jih imenuje predsednik študentske organizacije, potem 2 člana, ki jih imenuje predsednik študentskega zbora, eden izmed direktorjev zavodov, ki jih imamo, en član strokovnih služb, ki ga imenuje direktor, in pa 6 naključnih študentov, za katere smo tudi dali ven javni razpis in imajo še do jutri čas, da se te skupine oziroma da se na ta poziv odzovejo. Zdaj, ta delovna skupina seveda ne bo sama sprejemala odločitev, vendar bo skrbela za organizacijo javnih tribun, tam bo poslušala in na podlagi vsega slišanega na javnih tribunah od vseh študentov bo pripravila predlog, ki ga bo poslala na študentski zbor, ki je najvišji organ študentske organizacije, da poslanci potem odločijo, ali je ta reforma v redu. To so te isti poslanci, ki jih prejšnji študente iz prejšnjih prispevkov niso znali naštet, ne? Ko se je vprašalo, kako jim ime. To je problem študentske organiziranja. Po replikah dovolite še eno vprašanje obema. Generacije študentov se menjajo, tudi študentskih funkcionarjev, ampak očitno praksa ostaja ista. Zakaj pravzaprav tukaj gre? Gre v bistvu za nadzor nad tem denarjem, ki ga je sicer če dalje manj za to, da se z njim izvaja neke projekte, za katere pa mnogi trdijo, da so vendarle kar precej otujeni od tistih, ki naj bi jim služili, gospod Balanč? Ne delim vašega mnenja, da se prakse ponavljajo, namreč, ko beremo članke v študentskih organizacijah, se ponavadi vedno na plano privlečejo afere stare 6-7 let, kajti novejših afernih generacij so se menjale, prišli smo novi študentje in tudi denarja je manj, kar kliče na eni strani tako po reorganizaciji zaradi samega preživetja organizacije in pa po drugi strani po vsebinski reorganizaciji se pravi ravno, da se reši ta problem, se pravi odtojenost določenih projektov in pa vsebino študentov. Gospod prijatelj, vi ste divje odkimavali. Ja. Se sploh ne vem, kje naj bi začel. Zdaj prvo, ni glaven problem, da zmanjkuje denarja. Glaven problem je, da študenti nimajo zastopstva. To, da študenti ne znajo niti svojih predstavnikov našteti, to je tisti glaven problem. In v bistvu, to, tako kot ste rekli, mogoče druga replika, da so stare afere, ne, te stvari se
ponavljajo. Te stvari so se začele spet na novo z novim študentskim zborom. In v bistvu tist, kar mi hočemo dosežiti, je tako spremeniti to strukturo, da bojo študenti lahko dejansko sami izvajali nadzor, ne, dati moč študentskim skupščinam na samih fakultetah, ne, moč, ki jo imajo zdaj trenutno samo tisti izbranci zgoraj v šobu. Ne. Da se vzorov, kaj posebej dobrih pri starejših, nimate študentje, seveda želim, da bi vi študenti bili vzori potem tudi za starejše generacije. Najlepša hvala za pogovor, veliko uspeha v vašem delu in predvsem veliko uspeha v študiju. Pri študiju, na svidenje. Hvala. V studiju pa ostajamo.